Nova filtrirna naprava v zajetju Jama. Pokovarni so prehodi za pešce v Trebnjem. Praznik krajevne skupnosti Adlešiči. Lepo pozdravljeni. Večina občanov Kostanjevice na Krki odslej pije kakovostnejšo pitno vodo. V zajetju Jama ob Kostanjeviški jami namreč odslej deluje filtrirna naprava. V tem kraškem vodnem veru so se ob večjem deževju pojavljale težave s povišeno motnostjo in mikrobiološko oporečnostjo pitne vode, zato je občina v sodelovanju s Krškim Kostakom poskrbela za odpravo prekuhavanja. V začetku februarja so filtrirno napravo poskusno zagnali, zdaj pa že lahko govorijo o njeni učinkovitosti. Od začetka delovanja naprave namreč Kostak ni več obveščal uporabnikov o nujnem prekuhavanju pitne vode. Kljub temu, da investicija prenaša recimo odnosno na letni promet skor nekje 70% letnega prometa, to pomeni 130 tisoč so naše storitve, katere so na področju Kostanjevice na Krki dobave vode, a investicija je vredna 95 tisoč, da smo najdli skupni imenovalec, da je to nujno potrebno. V zajetju so ugradili kombinirano napravo, peščeni filter z UV dezinfekcijo. S postopkom filtracije odpravljajo težave z motnostjo, z UV dezinfekcijo pa uničijo mikroorganizme odporne na klor. Istočasno smo uskladili ekologijo v smislu, da v tistem momentu, ko mi filtre moramo izpirati, da smo to najdli rešitev na kakšen način, kdaj se to dela, da ekološki potem spet to čisto reko ne uničujemo, ker malo nižje je ribogojnica, ker bi lahko tudi povzročili dodatne težave. Občina je s koncesionarjem, Kostakom, več let iskala rešitev za zagotavljanje čiste pitne vode večini od 2450 občanov. S filtrirno napravo jim je to uspelo. In pa hkrati seveda smo povezani tudi na podlagi projekta hidravlične izboljšave vod na območju Posavja, tudi v širše vodovodno mrežje in lahko svojo vodo tako zagotavljamo tudi ostalim občinam, kolikor bilo to potrebno in seveda obratno, če bi mi potrebovali od njih. Za vodooskrbo v Kostanjeviški občini je torej dobro poskrbljeno. Večina občanov dobiva vodo iz jame. Razen seveda gor vasi Vrbje Brtača in pa do sedaj območje Slinovc, ki so imeli svoj interni vodni vir. Občina ima sicer 80 km vodovodnega omrežja. V zadnjih letih so v sklopu obnov cest posodobili tudi 10 km magistralnih vodov. Le 7 gospodinjstev tako še ni priklopljenih na vodovodno omrežje. V bistvu smo v tem projektu hidravličnih izboljšav naredili 6 km novih magistralnih vodov, se pravi glavnih vodov, se povezali z vodovodnim omrežjem sosednjih občin. Karim ob morebitnem izpadu ali okvari zagotavlja pitno vodo iz drugih virov. V zadnjem času v Sloveniji vse več govorimo o socialnem podjetništvu. Eden od projektov, s katerim želijo razviti nove zaposlitvene možnosti s pomočjo socialnega podjetništva, je Slo.hro Socionet, katerega partner je tudi Razvojni center Novo mesto. Vanj je vključenih še 7 partnerjev iz Slovenije in z Hrvaške, vodilni pa je regionalni razvojni center Koper. Za našo regijo je bil ta projekt zelo dobrodošel, ker v okviru tega projekta se je izdelala analiza stanja socialnega podjetništva. Potem smo pripravili izbor najpodjetniške ideje in smo dobili kar nekaj družbeno koristnih idej. Na današnjem dogodku v Novem mestu so 3 najpodjetniške zamisli predstavili javnosti. Na kmetiji Veles, Svinskega v Sevniški občini se ukvarjajo s trajnostno gradnjo in načinom življenja. Ključno je lokalno povezovanje, pravijo. S tem smo mi začeli, do lokalnih agencij, do lokalnih inkubatorjev socialnih. Tam se res ideja prepozna, če je vredna iti naprej, če se stoji za njo, če je za njo osebna zgodba in če je, se dobi pomoč. Naslednja zamisel razvita v okviru projekta pa je Vogi, prenosno kurišče. Mi v bistvu imamo kovinski podstak, smo oblikovali, plus potli sušica, lobadrka, leseno pač storž, razrezan in to se pač enostavno prežge in se kuri. In gori do 1 ure in jih znamen tega, da vsaj 1 uro na teden se posvečamo drug drugom in se z njim pogovarjamo. K rasti socialnih podjetij želi spodbuditi tudi vlada, ki je oblikovala strateški projekt socialnega podjetništva in si zadala cilj, ki ga želi doseči v 10 letih. Kar pomeni, iz 1% delovnih mest, ki jih trenutno socialna podjetja zagotavljajo v Sloveniji, na 6,5%, kot je poprečje držav članic Evropske unije.
Slapnik dodaja, da bo vlada skupaj z ministrstvi leto za zagon socialnega podjetništva namenila največjo finančno injekcijo doslej, kar 3,7 milijona nepovratnih sredstev in 12 milijonov v obliki mikrokreditov. Avtomoto društvo Trebnje je lansko jesen pregledalo vse prehode za pešce v občinah Trebnje, Mirna, Šentrupert in Mokronog Trebevno, na izbranih pa so opravili tudi oceno varnosti. Na današnjem posvetu so predstavili rezultate in predloge za izboljšavo varnosti. Pri ocenjevanju prehodov za pešce so ključni štirje dejavniki. Eno je sama zasnova prehoda, drugo je dostopnost čakalne površine, tretje je dnevna vidljivost, preglednost in četrto je nočna osvetljenost. In skozi te štiri parametre torej pogledamo, ali so prehodi v redu ali ne, in jih ocenimo z 1 do 5 zvezdic. Upoštevajo tudi prilagodljivost invalidom in slepim. Težave so skoraj da povsod v Sloveniji enake. Eno je sama zasnova prehoda, lokacija, kjer se prehodi nahaja, potem širina prečkanja, čakalna površina, preglednost, recimo omejitev s hišami, zaraščenost, parkirana vozila in kup teh problemov, vse posod jih videvamo, preozki pločniki, ni čakalni površin. K odpravljanju teh pomankljivosti je treba pristopiti sistemsko. Rezultati pregleda v štirih občinah, kar 80% prehodov je v trebanski občini, niso najbolj spodbudni. Največji problemi so nočna osvetlitev prehodov, čakalne površine stranske, tudi prehodi narejen na popolnoma neprimernih mestih. V Trebnjem je nevaren predvsem. Prehod pred šolo je zelo obremenjen in mi predlagamo, da bi se ta prehod rešil izven nivojsko, ker po naših ocenah par 100 otrok gre vsak dan iz šole na telovadno igrišče in nazaj. Nadhod bi bila daleč najboljša rešitev, meni Prosenik. Najboljšo oceno so sicer dobili prehodi v občini Mokronog Trebevno. Za izboljšanje situacije pa med drugim predlagajo ureditev čakalnih površin za pešce, primerno osvetlitev prehodov in prestavitev nekaterih prehodov na primernejša mesta. V spomin na današnji dan pred 71 leti, ko so bile tik pred koncem vojne požgane vasi v krajevni skupnosti Adlešiči, tankašnji krajani danes praznujejo krajevni praznik. Na osrednji slovesnosti, ki so jo pripravili minulo soboto, so s pismijo in besedo obudili spomin na te težke čase ter spregovorili o dosežkih in potrebah v njihovi krajevni skupnosti. No, kot vemo, je prišlo do odprtja vodovoda Mala Velika Sela. To je en projektov, večjih projektov, na katere smo že dolgo let čakali. V teku pa je tudi projekt, ki bo zagotovil zdravo pitno vodo še zadnjima vasema v njihovi krajevni skupnosti, pravi Veselič in dodaja. Dejansko največji problem pri nas je cesta. Ne? To je državna cesta in ne vem, prehodnost mostov na južno stran, se pravi na Hrvaško. To je dejansko ena prvi zadev, ki bi jih treba urediti. V sklopu praznovanja krajevnega praznika pa so pripravili tudi delavnico igranja na dude oziroma diple, kot jim pravijo v Adlešičih. Pri nas veter dipla, zato tudi pravijo, da so oni diplali, da so pihali v ta meh in zato tudi pravijo, da so to diple z mehom. In ker so na to glasbilo pred več kot 100 leti igrali v Adlešičih, si v Kuto Božo Račič želijo diple vpeljati v svoj program. To su jako stara glazbala, više od 10.000 godina ljudskoj civilizaciji. Danas u svijetu, u Europi imam najmanje 200-300 različitih vrsta gajdi i velika je vrijednost što vi ovdje imate jednu od najstarijih varijanti, dakle, tih glazbala smješinama. Pravi Večković, eden rijetkih poznavalcev dud, ki je vodil delavnico u Adlešićih. Tu mješanu treba prvo napuhati, onda treba to stisnuti određenim pritiskom i onda još prebirati prstima po svirali koja može biti različita, dakle različite su varijante i na različiti način se može svirati. Tako da je svako je glazbo unikatno, jedinstveno i posebno. U mnogih evropskih državah obujajo dude, ki su minulih desetletjih skoraj da utonile u pozabo, pravi Večković, prepričan da se bodo tudi Adlešičani naučili igrati na njihove diple. Novomeški Rotary klub je v Novem mestu in Šentjerneju organiziral dobrodelni operi Krst pri Savici, dijaki iz Interakt kluba pa so na gimnaziji Novo mesto pripravili modno revijo z namenom. Rotary klub Novo mesto je v zbrani skupiček od dobrodelnih izvedb opere namenil za otroke s posebnimi potrebami, ki jih poleti skupaj s spremstvom peljejo na Debeli rtič.
Razmišljali smo o različnih scenarijih, na koncu smo se odločili, ker je, so izvajalci iz našega okolja. Opera je prvič v Novem mestu v tem letu in se nam je zelo zanimivo za to okolje, da tudi mi poskušamo svoj krog poslušalcev privabiti na to prireditev. Nad odzivom ljudi na dobrodelno akcijo so na Omeškem Rotariju zelo zadovoljni. Te kulturne prireditve se nam vlečejo že od vsega začetka, to je tradicionalna prireditev. Pred parimi leti smo se odločili tudi za šentarnej, tako da imamo dve prireditvi v enem tednu. Le nekaj 100 metrov stran od kulturnega centra Janeza Trdine pa so na Omeški gimnaziji dijakinje priredile že tretjo modno revijo z namenom, akcijo, ki je vsako leto uspešnejša. Ker smo v njem sodelujemo dijaki s srcem, imamo ta cilj, ni nekaj, kar delamo prisilno, ampak nekaj, kar delamo zaradi sebe. Sredstva smo zbirali za pediatrični oddelek bolnišnice v Novem mestu, najverjetneje bomo kupili postelje za starše, da lahko prispijo v otroku. S tem tudi mladi dokazujejo, da lahko vračajo okolju in pomagajo tistim, ki to potrebujejo. Moram pohvaliti dijake, zelo radi prispevajo k svetu in družbi, zbirajo denar, zelo veliko teh prireditev tudi sami organizirajo, tako da smo zelo zadovoljni, da ostajajo ljudje. Ob koncu dobrodelne akcije so mladi za pediatrični oddelek Novomeške bolnišnice zbrali 800 evrov. Rojstna hiša velikega jezikoslovca Jožeta Toporišiča je dobila spominsko obeležje. To je eden v nizu dogodkov, s katerim v občini Brežice obeležujejo Toporišičevo leto, ki ga bodo sklenili proti koncu leta ob 90-letnici profesorjevega rojstva. Spominska plošča je živa, saj se v kodju odkriva Toporišičev življenjepis v šestih jezikih. Pobudo za obeležje na rojstni hiši, kamor se je do konca življenja rad vračal, je dala upokojena novinarka Irena Majce, povzel pa programski odbor, ustanovljen za organizacijo Toporišičevega leta. Njegova svakinja je s ponosom sodelovala na slovesnosti, na kateri se je zbrala vsa vas. Strog profesor in znanstvenik pa je bil na Mostecu le Pepi. Doma ni bil gospod. Doma je bil čisto domač, po domače smo se pogovarjali, ne? In z bratom svojim, z mojim možem, sta si bila jako dobra. To je po poimenovanju šole v Dobovi drug večji dogodek v spomin Toporišiču. Naj pa povem, da bo občina seveda tudi ob svojem prazniku izdala znamko in pa tudi dopisnico, tako da bomo res poskušali celo leto posvetiti dr. Jožetu Porišiču. Ustanovili smo pa tudi odbor ambasadorjev v Ljubljani. Gre za Brežičane in Posavce, ki delujejo v Ljubljani, pa tudi v kješnem drugem kraju, ki so podprli idejo in bojo skušali pomagati pri pobudi, da tudi v Ljubljani, kjer je večino časa živel, dobi svoj spomenik. Želimo si prav spomenik, ne samo obeležje, neko manjše. Glede na zasluge v razvoju jezika bi si ga zaslužil pri Narodni univerzitetni knjižnici ali ob filozofski fakulteti, še dodaja. Za konec pa še zanimivosti iz trebanske občine. Kdor se vozi po avtocesti Ljubljana Novo mesto, je zagotovo opazil gnezdo na nosilcu informativne table za izvoz bič, v katerem je bela štorklja domovala vse od leta 2012. Zdaj pa je občina Trebnje zagotovila novo gnezdo. Lokacija za gnezdenje je bila neprimerna in nevarna, zato so o pomoči Družbe za avtoceste, Elektra Ljubljana, Zavoda za varstvo narave Novo mesto in domačinov določili novo lokacijo, kjer so postavili 9 metrov visok drog z gnezdom, starega pa so odstranili. Na občini upajo, da bo štorklja novo gnezdo sprejela in kot znanilka sreče v kraju še naprej prinašala srečo okoliškim prebivalcem. Tudi mi želimo, da bodo štorklje novo domovanje z veseljem sprejele. Hvala za pozornost in lahko noč.